Andraž, daj pri to pogled. Dej, če spit za eno bejbo bluziškan kamer na vse skap šlo, raj sploh mi nekašno, dej nekašno. Dej pri pogled, ker tole ti bo ful fascinantno, lej to. Ob nakupu iPhone 15, 16, prijemete AirPod 4, Active Noise Cancellation. Čak, jaz to prav vidim. Ja, prav vidiš ta. Oni bandlajo telefon Apple da zraven slušalke, ja. Tutaj pa to? Ne vem, zdaj zgleda, to je nekaj noga. A imajo oni slučajno malo težave? Vem, pa boste rekli, še en YouTube video, kjer nekdo v caps locku v naslovu govori nekaj o tem, da je Apple na robu propada za clickbait. Tako, kot govorijo že nekaj časa, samo zato, da dobijo oglede na videih. Ampak ne, to ni take sorte video, nič bad. V tem videu se bodo danes pogovarjali o resničnih Appleovih težavah, ki se dejansko pestijo to družbo iz Cupertina in ki mogoče niso nujno vidne širši publiki, ampak so se dejansko začele postopoma pojavljati, v katerih se malo šušlja v tech community. In ne, to tudi ne pomeni, da gre za začetek konca od Apple. Daleč od tega, Apple je še zmer Apple, ker pomeni, da je vreden milijarde dolarjev. Tole danes se bomo bolj pogovarjali o tem, kako se je spremenil trg okoli Apple, da njegovi potrošniki postajajo vse bolj ozaveščeni in kako tudi Apple ni imun proti napakam, ki jih naredi. In če smo čisto odkriti, zadnje cajte se nam zdi, da jih je bilo kar nekaj. Ko pomislimo na Apple, je prva stvar, ki nam pride na pamet, njihov visok standard za kvaliteto, a ne za podrobnosti in za customer support. A je tako, se strinjate? Mislim, da se tukaj kar vsi strinjamo. Ampak zadnje cajte so se pojavljale razpoke v njihovi fasadi. Spomnite, kako je Apple lansko leto govoril o Apple inteligenci, z ne vem kakšnim navdušenjem, z boljšo integrirano Siri, ki naj bi bila bolj vpletena v samo iOS. Minilo je že celo leto, pa ni ne duha, ne sluha v tej Siri na steroidi. Kaj šele o Apple inteligenci v polni verziji, kot nam je bila obljubljena. Tudi zdaj, ko je Apple predstavil iOS 26, v katerem sva sicer več govorila v najnem Gigabajta podcastu, do katerega bo povezava v opisu, je bilo ful malo govora o AI-ju. Ja, saj so pokazali svojo verzijo iskanja z obkroževanjem, call screening, prevodi v živo, pa integracijo s ChatGPT. Sam to niti približno ni to, kar je Apple obljubljal od svojega AI-ja. Ta je, čist objektivno gledano, po kvaliteti še zmer konkretno za konkurenco, kot sta Google in Samsung. Že samo, če pogledate, koliko slabš, na primer, izbriše predmete iz fotografije, tu razlika kad dan in noč. S tem, da Siri zaenkrat niti približno ni še toliko integrirana v iOS, kot je Gemini v Android. Last year, you announced a smarter AI-driven Siri. Where is she? Ja, zdaj, če smo čist brutalno fair, je Siri vsaj dve, če ne so več let za konkurenco, ki že ponuda super multimodalne AI asistente, ki so lahko celo sarkastični. Siri pa, ni tam. No in tukaj je bistvo celotnega problema, ker je Apple naredil nekaj, kar je čist kontra od tega, kar naredi ponavadi. Kot vemo, Apple običajno opazuje konkurenco in potihem spremlja, kako drugi lansirajo določeno funkcijo, se spotikajo, zajebejo, potem pa Apple to naredi po svoje, ponavadi še malo boljš, lansira ven in proda, kada je to njihov original ideja. Classic. Ampak to pot so naredili drugače, kar jih je vsaj, tako kot mi dva mislila, da so neto toliko hiter razvoj AI-ja in so mogli na hiter nekaj dati ven, ker preprosto niso več mogli privoščiti čakanja, brez da bi jih drugi pustili v kameni dobi brez AI-ja. Ampak, ker so to naredili na hiter, brez da bi se zadevi dejansko posvetili, so naredili na pol in rezultat je bil polovičarski produkt, ki ne predstavlja standarda kvalitete, ki ga Apple zasleduje in ga potrošniki pričakujemo od njih. In ne, tega ne govoriva, ker bi bila midva Apple haterja ali pa Android fana. Dejstvo je, da so v zadnjem cajtu prišle ven informacije, da so tudi odgovorni pri Apple na internih sestankih kregajo okrog tega, kakšna katastrofa je bilo lansiranje Apple inteligence. Ja, in da so ful ustrelili njim. Recimo, funkcija povzetek notifikationov je bila toliko slaba, da je mogel Apple za določen cajt funkcijo umakniti, tako kot je umaknil tudi vse oglase zanjo. Problem je bil ta, ker so sploh slabe novice, postanejo v sporočilih zelo čudno skupaj pozelbaje. Spomnim. Zraven dodamo še to, da jih je na tej strani luže orang zablokirala še EU svojo zakonodajo glede varovanja osebnih podatkov, pa če dodamo še dejstvo, da obstajajo skupinske tožbe potrošnikov proti Apple zaradi Apple inteligence in da naj bi Apple določene funkcije predstavil samo kot zaigrane demote, brez da bi funkcije dejansko kadarkoli delale. To res slabo luč vrže na Apple. In če pogledamo vse to, pol vam te stvari povejo vse o tem, da lansiranje Apple inteligence ni bilo toliko smutno, kot so si nadejali v Cupertinu. Pa čeprav so plakati in z reklamami zavajali potrošnike, da so AI storitve že pripravljene za uporabo, čeprav še zdaleč niso bile.
Pa to sploh še ni vse, ker ni problem samo v Appleovi inteligenci, ampak tudi druge, v Appleovem ekosistemu. Dejstvo je namreč, da je bil iOS 18 full buggy. Do te mere, da so to opazili tudi dolgoletni Apple fani. Telefon se je začel pregrevati že v normalnih temperaturah. Zaslon je ratal kar naenkrat full temen, čeprav je bil slider za svetlost nabit do konca. Fuk je snimal video s telefonom in gotovo, da telefoni niso dejansko ničesar posneli. In to so samo ene izmed bolj očitnih težav. Potrošniki so tudi poročali, da je iOS 18 tako nezoptimiziran, da konkretno žre baterijo na iPhonih, tudi na novejših 15 in 16. In ne, to ni težava, ki je bila omejena samo na Apple. Recimo, jaz lahko iz prve roke povem, kako je bil One UI 7 neoptimiziran za mojega 2 let starega S23 Ultra in da je baterija res trash. Sam ljudje niso pričakovali, da si bo tudi Apple kaj takega prvošil, ker pač Apple pa že ni tak. V bistvu je dosti zanimiv, kako pomisliš. Apple je res v eni zelo zanimivi situaciji, ko je med kladivom in nakovalom. Po eni strani so začeli delati iOS bolj podoben Androidu z widgeti, predalom za appe, omogočili so več kustomizacije, vpeljali Always On Display in podobne funkcije. S čimer so sistem maybe bolj priključili uporabnikom Androida in utišal kritike, da je iOS preveč rigiden, pa da se nikoli ne spreminja. Sam po drugi strani pa so utujili hardcore old iOS fane, ki jim dol visi za te stvari in hočejo imeti samo stabilen sistem, ki je lahko za navigirati in nekako tak, kot ga odvedno poznajo. Obenem pa želijo imeti dobro baterijo, ker na tej fronti pa Apple zadnje cajte res ne gre. Tukaj torej lahko trdiva, da iOS niti približno ni več tako stabilen, kot je bil včasih, ampak važno, da so imeli iOS 26 in so dali tam liquid flash design, ki sicer zgleda super v teoriji, samo v praksi pa zna določene elemente ful slabo berljive narediti. Ampak važno, da je krekno odličen. Včasih je prav smešen, koliko cajta si Apple vzame za to, da odpravi buge. Recimo, zdaj že par let poslušava, kako AirDrop ni več tako zanesljiv, kot je bil včasih in da si zaradi bugov Maci pa iPhone niti približno več ne izmenjujejo, da to TikTok smuvli, kot so si jih včasih. Ampak, če nisva zaznala, da bi bila ta težava kadarkoli 100% rešena. Kaj ti pomaga, če imaš v svojih napravah najnaprednejše, najmodernejše čipe, ki so v samem vrhu, če pa ta modern hardware omejuje nespoliran software? Govorila so o nespoliranosti softvera, da je buggy, pa da je imel Apple prevelike oči, ko je lansiral Apple inteligenco. Ampak Apple problem je tudi druge. Že leta se mu očita, da njegov hardware ostaja iz leta v leto skoraj vedno enak, in temu je težko oporekati. Kot primer lahko podava dejstvo, da je iPhone 16 srednja res da uvedla gumb za nadzor kamere spodaj na desni, ki še vedno deluje kot nek bolj gimmick. Ni videti, da bi ga iOS 26 naredil kaj bolj uporabenega. Kar hočejo povedati je, da je konkurenca huda. Kitajske znamke, kot so Oppo, Vivo, OnePlus, Xiaomi in ostali, so letos naredili velik napredek na področju baterij in kamer. Apple pa je v tej tekmi nekako ostaja v zadju in igra na karto lojalnosti svojih strank ter dejstva, da konkurenca ne more prodreti na ameriški trg, kjer Apple na žalost še zmeraj trenutno absolutno dominira. Ampak ta mehurček samozadostnosti ni večen, niti ne samoumeven. In če je Apple doma skoraj ne premočen, pa mu druge stvari ne grejo tako po tekočem. Tudi Apple namreč ni imun na Trumpove carine, zaradi katerih ne bi bojda glih pred njihovo uvedbo nafilal cela tovorna letala iPhonov z Kitajske, da jih ima na zalogi. Svojo proizvodnjo sicer postopoma namerava seliti v Indijo, da bi zmanjšal vpliv trgovinske vojne med ZDA in Kitajsko, ampak tudi ta logistika zahteva cajt in vire, kar pa ni lahko niti za takšnega tehnološkega mogotca, kot je Apple. Še večja ovira za Apple pa je sodnija in zakonodaja EU, ki sta začeli face pritiskati na dolgoletni monopol Apple. Konec aprila je namreč ameriško sodišče pravdi med Epic Gamesom, ustvarjalcem igre Fortnite, in Appleom razsodilo, da je slednji kršil odredbo iz leta 2021 v prepovedi izvajanja protimonopolne politike z 30% provizijo za nakupe v Applovem App Store. O tem so midva dejansko že leta 2021 govorila ob začetku tožbe v enem izmed tistih začetnih videov in tukaj je nekako lepo videti full circle moment. Po drugi strani je začela Apple težiti tudi Evropska komisija, ki mu je nabila kazen v višini 500 milijonov evrov zaradi preprečevanja obveščanja uporabnikov o alternativnih možnostih plačila, omogočanja konkurenčnosti distribucijskih kanalov, podpiranja brskalniških mehanizmov, ki presegajo WebKit in zagotavljanja interoperabilnosti z napravami in storitvami, ki niso Applove. Sej vem, kaj boste rekli. 500 milijonov evrov za to veliko podjetje, kar je Apple, res ni za plačati. To je res. Ampak v zadju so večji denarji, ki začenjajo počasi povzeti iz Applovega nekdaj neprodušno zaprtega ekosistema. Apple je bil prisiljen, da razvijalcem in potrošnikom omogoči alternativna plačilna mesta, ki so zunaj App Store in njegovih 30% provizij. Pa ne samo to,
Prisiljen je bil v interoperabilnost, kar pomeni, da se morajo njegove naprave lepo igrati z napravami drugih izvajalcev in jim omogočati enak nabor funkcij, ki jih zagotavlja lastnim napravam. To je dober primer tega, da je bil Apple prisiljen narediti nekaj, česar ni hotel, je recimo uvedba USB-C na iPhone spletne sline. Da se vse to dogaja fucking huge, da bi že par let se nazaj predstavljali, da bo prišel dan, ko bo Apple omogočil RCS na iMessages, ni šal. Da se zdaj zgodi, da bosta Apple AirDrop in AirPlay enkrat na voljo tudi za uporabnike Androidov. Volano, da bomo končno dobili notificationne Androidne naprave iz iPhonov, da bomo v slušalkah lahko avtomatično preklapali med viri, da bomo imeli zaradi akta o digitalnih trgih oziroma DMA na iPhonih kadarkoli alternativo AirDropu. Vse to se je nadavno nazaj še zdelo čisto nemogoče. Res gre za radikalen odmik od filozofije Apple, kjer je Cupertino potrošnikom povedal, kako in pod kakšnimi pravili bodo uporabljali njihove naprave. Ker Apple najbolj ve, kar je dobro za potrošnika. Tako je. In v določeni meri je to celo res. Apple je imel dolgo v rokah absolutno moč, da je zaščitil uporabnike pred zlorabami strani alternativnih trgovin za appe. Svoje naprave naredil za popolno integracijo, ko ga svetovni regulatorji še niso omejevali, in v takem okolju je Apple delal najboljše izdelke, ki so postali legendarni. Ampak časi so se spremenili, ker uporabniška izkušnja, ki je povsem pod vplivom Apple, ni več glavna stvar, ki jo bolj zahtevni potrošniki hočejo, ker hočejo imeti več izbire, da monopol pade. Ampak se to sicer ne aplicira na vse uporabnike Apple, ker tistim povprečnim uporabnikom je vseeno želja, da to ostane tako, kot je čim dalj časa, ampak trend želja na splošno gre pa v to, da bo na voljo več izbire za potrošnika. Tako da ta video v bistvu sploh ni toliko bil video o tem, ali je Apple v težavah, temveč je bolj kot ne vprašanje, ali oziroma koliko se bo Apple prilagodil okolju, ki se je v zadnjih letih spremenilo, kjer kaže, da se njegov monopol počasi razbija in kjer čakanje, da drugi zasedejo pred njim, zanj ni več opcija. Apple je zasrl Zeja, to je dejstvo. Siri ni tam, kjer bi mogla biti. Apple inteligenca trenutno na že obstoječih fonih je isti obliki, kot je bila že pred meseci, vsaj kot so videli na iPhone 12 v Sloveniji. In brezhibna uporabniška izkušnja iOS-a, ki je stabilen, brez bugov, ni tam, kjer bi mogla biti, pa kjer je bila včasih. Lahko pa še dodava tudi tono glede iOS-a, da bo do uradne izdaje iOS 26 sigurno njeno javno beto enkrat testirala in dala ta video na YouTube nekje do septembra. Da Apple bundla svoje telefone z darilom v obliki slušalk je nekaj, česar ni bilo še nikoli prej in dokazuje, da tudi potrošniki vidijo alternative Apple. Že midva, recimo, ko greva po ulici ali po fitness, vidva, da ima zmeri več babe Samsunga ali pa kaj drugega. Ne sam iPhone, ker je bilo tako do pred par let nazaj čist nemogoče. Tako da Apple je zaspal v svojem ugodju, v svoji dominanci in konec koncev je to dobra stvar, da se spet malo zbudijo, da najdejo spet malo žilce za inovacije in da vidijo, da pravila veljajo tudi za njih. Pa čeprav izgledajo too big to fail, ker pa niso, nobeno podjetje ni. Sam recimo pogledajte Nokia v začetku 2000-ih. Tako da, ja, prav vprašanje ni, ali je Apple v težavah, temveč kaj bo Apple naredil zdaj, da se prilagodi in reši težave. To je bil najin današnji video za vsa vprašanja. Ja, sva na voljo spodaj v komentarjih in pa v DM-sih. Mi pa se že vidimo v naslednjem videu. Čau!